Če gumbe, kdaj povej, koga bom imitiral zdaj? Tomaž, Denis. Izvoli. Hvala. Tolk enih služb ti počneš, lej, yep. Radijski voditelj, pravličar, igralec v gledališču, poješ v bendu, pa še primorci. Tako je, poročen z dvemi otroki. To je to, a si ti zbog daj trezen? Ja, sem, ko je treba biti trezen. Kaj boš pa naredil, recimo, da nas boš prepričal, da si Axl Rose? Ja, uživel se bom vanga, oziroma pel bom srcem in dušo, tako kot pojem vedno. In bo Axl tudi tukaj. Sem tvoj otroc doma ne bojo smel reči, kaj bojo gledali po televiziji. Lej, ga hoči je. Ne, se nikoli ne reče. Toliko vlog igram, da nikoli ne vejo več, kako me klicati. Dokaj me kličejo strici, v redu. No, pa gledaj, kako ti je šlo na Majo. Jaz se piše tu še šlo, sem si mi gor pogledal, posto. Ja, ne ga ogledati, to je od zdaj naprej prepovedano. Poglon so šil, konji imajo, to je zelo tako, kako se reče temu. Poklopce. Poklopci so to, ajmo, razbog. Za tako stvar pet kondicije tudi potrebuješ ogromno. Kar je nimam. Jo bom imel. Prepona odpri, jezik kranica gor, a, in dihaj, brez dihat nam živeti ni. Žametne vrtnice. Pa postavim še nogice, ne? Vrtnice. E, gledaj, ja. Zdaj pa sam še, ko greš kontra, sam še z nogo bolj podarim. Zdaj pa čel ti je prv bude s to. Maj, že počutim, da imaš joške, pa te dam jaz to flašo. Zdaj pa stisnem joške skrat. A viš, lega. Ga že imaš? Super je, super, naporno. To morsko bolezen pa dobro. Kaj je s to morsko boleznjo? Zakaj se bojiš? Vse si primorc? Ja, morska bolezen. Načeloma se ne bojim, to je tako metaforično rečeno. Pač s tem zvijenjem, s to kačo sem doktoriral in spoznal še par novih hrbtnih mišic. Si že osvojil? Ja. Ja. Zdaj imaš možnost, da se zadnjič pogledaš, kako to počne. Zdaj boš Axl Rose. Ja. Blond tip, si že kdaj bil blond? Ne, nikoli blond. Pa imaš drugače najš blond ali črne tipe? blond tipe. Blond tipe. Ja. Glej, Axl ful otresa z glavo. Ja. Tako da, če imaš prhlaje, raj nek, imamo črn odr, pa se vse pozna, pa ni v redu. Bom pazil. A veš, drugo bi bil, če bi bil ti četrti na vrsti, a veš, ja. Ne? Tako, ko smo prvo, ne moramo se reči, da bi bil to en drug. Okej. Okay. Izvoli, super sonično dvigalo je tvoje. Poslavljamo se od Tomaža Klepača in pozdravljamo Axla Rosa. We'll be right back.
Predobro, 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 fantastično. Bravo, mislim, kaj bi bilo šele, če bi se dvakrat pelo s tem dvigalom? Irena, je tako? Ja, brez besed. Super. Svi, samo da bi šeč. Odlično. In tisto, da nimaš kondicije, mislim, super. Hvala. Res. Tanja, a se je dobro razjezil? Jaz sem njega že takoj videla, da je igralec po duši in da mu ne bo problem zlesti tolik. Komat je tudi že poznal in je zelo takoj bil blizu. In kot igralka to blazno cenim. Ampak nekaj, kar mu je manjkalo, je on treniral in to je tako dobro osvojil in to je tako, on omenil to kačo. To je ta glista, ki je on treniral non-stop. Kar sem. In ta nogica, ne? Kako se te nogice gre? Ta nogica. V bistvu je tako mačev, v resnici pa tako fantek infantil, malo lambadice, še tako leudar. Bravo, ste pridem, ste bil malo spoštovanje. Super, super. Anja, me boš kar sem postavil. Boštjan, kako se je pa tem zdel, no? Ma, občutek sem imel, mogoče si malo vmes razmišljal, ne? O gibu, ne? Ker se to, ampak energija je bila fenomenalna. Hvala. Zato, Aksel, the best. V bistvu nisem v gibu toliko razmišljal, sem se kar prepustil, no. Mogoče, ajde, enkrat, no. Enkrat, da se je spomnil vmes, kao, joj. Enkrat zdaj, lih, da ne bom izpadil, da se počujem. Okay, pri meni je medved ta plesni spal tudi 20 let. Vem, kako se počutiš tudi. Jaz sem prepolbil. Pri meni spi že 32 let. Podobne probleme, bravo. Alfi, kaj pa je bilo vam najbolj všeč? Ja, presenetil me kot lik, ne. In tudi, moram reči, da me je presenetil tudi vokalno, tako da... Res, skratka presenečenje, moram reči, da zelo pozitivni smisel. Super, hvala. Super. Če vas je Tomaž svojim nastopom prepričal, potem zanj glasujete tako, da v telefonu tipkate zvezdica 323 zvezdica 1 Lojtra in pritisnete kliči. Ali pošljete SMS G1 na številko 6446 ali pa stacionarnih telefonov pokličete na 090 93 31 01.